Oče dela bolj take stvari v zuni, mami pa dela bolj stvari noter. Oče dela zdaj kosila, pa sesa, pa doma obeša perilo. Mami največ kuha, oče pa največ se z mano igra. Mami dela več. Kakor za vsakim uspešnim moškim stoji uspešna ženska, po mojem za vsakim aktivnim očetom stoji tudi ena aktivna mama. Tudi kuhal sem, kadar je bilo nujno, ne, če žene ni bilo doma. Ne. Sam, če bi otroke vprašali, bi vedeli, kaj. Če jati bil doma, je kuhal mlečen riž, pa rižo narastek. Pa še kakšne palačinke ali pa jajca. Kaj drugega se jaz nisem, kaj dost postavilo. Jaz sem pa z Ljubljane in mama, recimo, sta se ženila, pol sta mene imela, je oče rekel, da je ga hotla, da bi pa doma. Ona je mogla doma ostati in je pol vse vodila, kuha, gospodin, vse. Oče je pa delo, ne. In je prišel domov, pojedel, pa je šel spet popoldne delati. Ne. In vse na mami je bilo, ne. Sprijaznila se je s tem, kar je bilo in drugega ji ni preostalo. Prihodkov ni imela, oče imel in je pač mogla, ne. Družina, ne glede na to, za kakšno strukturo družine gre, njena notranja dinamika je drugačna, kot je bila pred 30, 40, 50, tudi ne na zadnje 20 leti. Jaz mislim, da v velikem delu zato, ker so pač ženske izobražene, bomo da poprečju celo više kot pa moški, imajo službe približno v enakem deležu kot moški in pravzaprav nek dogovor v družini, predvsem, ko v družino stopa tudi otrok, je nujno potreben, sicer družina kot struktura ne more funkcionirati. Sama nega, sama prehrana in podobne zadeve, ki so del rutine, krati pa zelo pomemben kontekst za razvoj te varne navezanosti, tega čustvenega odnosa, tega pa med očeti in dojenčki, malčki še vedno ne zaznamo enako pogosto in enako kakovostno kot med mamo in pa dojenčkom oziroma malčkom. Dve tretjini mame, sigurno. Je preko tam nekje eno četrtino, da fanti pokrijejo, se pravi moški. Jaz bom rekel, da 80% vzamejo mame dopust, 20 pa očetje. Recimo enih 80% ženske. Jaz mislim, da bolj mama, ki je bolj sentimentalna tako, pa očetje smo bolj takle bili, ne. Zdaj ne vem, kako je zdaj moderno, bolj. Ampak ja. Včasih naše leta so bile tako. To je bilo včasih. Ja. Danes je pa to čist drugače. Danes se pa očetje tudi maksimalno angažirajo. Ja, zdaj po moje pa odvisno spet, koliko je otrok star, ne. Zdaj mlajši je, mislim, čist tamičkeni, večji procent bo verjetno mama izrabila dopusta. Ko so pa malo starejši, pa tudi, seveda, očetje, po moje, zdaj po procentih, ne vem, ko so čist mečke, ni isto, enih 80-20, ko so pa malo večji, pa se mogoče to malo spremeni, ne? Se malo izenači. Sam bi rekel, da je prišlo v zadnjih desetletjih do ene precejšnje spremembe v razporeditvi vlog očeta in matere v sami vzgoji, pri čemer bi, po mojem, dinamika bila bolj vezana na res zadnjih 20 let, 25 let. Sama dinamika je verjetno povezana z širšimi spremembami že od prej, to se pravi celotnim stanjem v naši družbi, pa tudi širše po drugi svetovni vojni, se pravi ženske so dosegle marsikaj na področju enakopravnosti. Jaz sem občutek, recimo, da je vedno več teh mladih očetov vedno bolj upletenih. Dejansko tudi, recimo, če greš danes na igrišče, recimo, je tam polno samih očetov, ne, z majhnimi otroci, tudi s hčerkami, recimo.
Tako da se mi zdi, da je dejansko to drugače kar tako v celotni generaciji staršev, da želijo biti bolj pleteni v vzgojo, da jim to veliko pomeni in da hočejo ta nek svoj pristop imeti, ker pač je čist drugačen seveda, kako ga ima mama. Ne? Oče pa mama se spoh po moje ne date primerjati. Bo zapela pesmico? Dej zapoje Zima, zima bela, ki ne poznajo tukaj, dej. Pa? Pa? Kako je pela? Pa tako je pela. Da? Oči je zela. Oči je zela, zakaj? Oči je zela, tako je tako. Kroče, nič ne dela, ja, ja, čakaj, čakaj, oči. Čakaj, čakaj, oči ti. Tu je mamica naučila za pesmico. Ko se skupaj odločimo, da bomo pospravljali, tudi kdaj on pomaga, če ima čas. Ker je velik časa v službi, pa je pol pride, začne dela, začne ob 8, ob 6, pa pride domov, pa najrajši se stušira, poje, pa gre spat. Jaz iz lastnih odgovorom vem, da sem jaz mogel menjati službo zaradi tega. Ne? Ja, sam, ne, moški so ponovat ja. Na višjih položajih, ja, no. Naprimer, no, se mi zdi, ja. Da so kar. In zato tudi težje zamenjajo službo, ja. Pa tudi manj so fleksibilni. No. 60 ženske, 40 pa moški. Jaz mislim, da tukaj ženske vodijo, da so ženske tiste, ki so bile fleksibilne. Jaz mislim, da večkrat mama oziroma ženska tista, ki zamenja. Oziroma prilagaja svojo karierno pot za to, da lažje usklajuje. Ali jo celo opusti. Ali pa opusti v tem ja. Primeru tudi lahko, ali pa dan na čakanje ali kakorkoli. Mislim, da so mame tiste, ki večkrat to kompromis tukaj sklepajo. Moški bi mogoče zaradi tega, če bi bil cash v vprašanju. Pa mogoče tudi tukaj ta riziko, ker jaz mislim, da moški lažje dobijo službo. Sam, ker se pa tiče družine, ker enkrat družina v vprašanju bo šla ženska vse narediti. Jaz mislim, da enkrat več mam kot očetov to naredi. Zdaj, kolik pogost je pa ta pojav zdaj v tem času prekarnega dela, to pa... Po moje fulno, ne vem. Ja. Razmer je sigurno 2:3 za ženske, ne? Mame. Ja, jaz enako mislim. Ženske večkrat se odrečejo karieri ali pa, bi rekla, omejijo svoje ambicije zaradi družine in pol posledično tudi bojo šle zamenjati službo za to, da bi družina bolj klapala. Dobro jutro, žal mi je, da morate biti v nedeljo zjutraj že ob 8 po konc, ampak... Prav cajt sem zaznal, kaj pomeni, če si premal doma. Snel na obdobje, ki mi je bilo premal in sem videl, kako se lahko otroci oddalijo od tebe in takrat mi je prav čas, so se mi lučke prežgale, alarm je zasvetil. V tistem obdobju, ko sem največ delal, smo pričakovali na obisk. In moja žena vpraša najino hčerkico prvorojenko, a veš, da v soboto pride na obisk k nam? In ta mala ugiba in reče, oči? In ko sem to slišal, me je zmrazil in to je bil en izmed tistih stavkov, ki mi je rekel, ok, to ni to, ne. Brez veze, da imam otroke, če mislijo, da jaz prihajam domov na obisk. In takrat sem odrezal en velik del mojega dela in si ga naložil veliko manj. Dejstvo je, da v naši družini imam jaz veliko bolj prilagodil urnik kot žena. Ne? Sam pač delam v medijskem svetu, kjer sicer je urnik res lahko enkrat zjutraj, enkrat popoldne, enkrat zvečer, ampak načeloma glede na to, da vodim dopoldanski program, sem jaz dokaj zgodaj prost, medtem ko ima žena v narekovajih resno službo in ona pač prihaja domov 6, tudi 7. In glede na to bi zelo težko razvažala otroke. Tako da jaz sem pa ta popoldanski taksist, kar mi sicer ni težko, ker konc koncu se saj tako malo podružimo z mulci. Oči skozi dam dela na računalniku, zaradi tega, ker mora za službo delati. Moj oče gleda na računalnik in igra golf. Jaz nimam rednega urnika, no? Jaz sem freelancer. Ne? Jaz sem tudi, jaz sem po izobrazbi novinar in po poklicu novinar. Ne? Kar pomeni, da delam pa večino, lahko prilagajam urnik, delam večino pa zvečer ali pa popoldne. Ne?
Tako da recimo, ko je bila ona fajn mehna, ne? In je hodila spat recimo pol šestih, šestih, je to pomenilo, sem bil cel dan skoraj z njo, ne? In sem šel recimo od hiše šele, ko je šla ona že spat, ne? Tako da, glede tega mi je bilo super, ne? In dejansko sem pol, se pa tudi ta malo blogerska zgodba bolj razvila, tudi zaradi tega, ker sem pisal o njej, ne? In mi to super ustreza, ne? Jaz sem doma in jaz pišem o tem, kar mi dva počneva doma, oziroma kar počnemo vsi trije, ne? Hvala Bogu, moram povedati, da kuha nam babi, tako da je pa vmes res, da nekaj časa prenehala in sem se potem lotil tudi kuhinje, čeprav Jakob prav, da nisem na nivoju naše babi. Ej, Jakob, daj malo povej, kako je foter kaj kuhal, no? V redu. Pa ne samo reči v redu, kar malo piš, no. Slabši kakor babi, a ne? Ti zdaj bolj z vrečke, pa to, a ne, skuhati. Kaj je realno? Mami kuha, oči pa spi. A ti tudi kuha, kaj mami kaj ne zna narediti. Oči velikrat kuha, kar je pa ful dober. Pol gre velikrat na morje, ljubite ribe. S sinom je totalno pomagalo že to, da sem se jaz nekaj večerov zaporedoma sem prišel in sva se skupaj ulegla zvečer v posteljo in sva se samo pogovarjala. In to mu je bilo carsko in je lepše zaspal in se mi zdi, da je tisto obdobje, ko sva to delala, da je bil povsod nekako bolj pomirjen, bolj samozavesten, bolj nasmejan. Jo bo samo jedla? Najbolj brano je bilo vedno, recimo, kaj v smislu te, ko so bila prvič sama glih, ne? Sem pisal, ko sem razdelal tiste 4 ure, ne? Kaj sva delala, pa sem še tako po minutah, ko smo bila na robu živčnega zloma oba, ne? In je bilo to, veš, to je ženskem zanimivo, ko vidijo, da moški trpimo na drugačen način, po moje, ne? Jaz mislim, da 30% moških, da je vzame. Ok, jaz bi rekel 3%. Tam sem bila jaz v službi, naprimer, so očetje zelo velike malo dopustili. Všeč mi je bilo, da so ga lahko vzeli. 50% očetov to, po moje korist. Pa, kolikor jaz poznam stvari skozi več in sem zelo vesela, da zakon to omogoča. Sploh te mlade generacije ali pa zelo novodobni očetje, odkar je ta zakon, zelo veliko izkoriščajo. Jaz poznam kar veliko teh primerov. Partnerke, ne, v bistvu bolj spodbujajo moške, ne, vzamejo ta dopust, ker s tem bojo one imele več časa, da bo pač mogoče oče v tem primeru malo poskrbel za ta malega ali ta malo. To sigurno, ker se ona lažje vrne, ja, pa vrne se lahko nazaj na delovno mesto ona. Nimamo nič tako prijateljev, da bi... Ful malo. To so, sam ženske so na porodniških, kaj. Moški bo prevozirjen dopust, da bo šel jadrat. Jaz mislim, da vsi. A ne? Mogoče malo nepoznavajoč trenutna situacija, ampak. Ma ne, jaz bi rekla, da je njih 40% jih kar zna biti, ki to izkoristijo, no, teh mladih zdaj. Ali pa jaz take poznam. Ja, ja, res. Jaz mislim, da pri nas, ja. Mi dva imamo drugačni sistem, mogoče malo ko mami. Mi dva imamo bolj udarniški, pa gre vse malo hitrejš, ampak naredijo pa čisto vse. Moški je danes pač kaj, mama v malem. Tako, ko je mama danes moški v malem, glede izobrazbe, glede poklica, glede vsega podobnega. Po mojo je to tako logično posledica emancipacije, da so ženske pač želele slediti nekako karijari, je edino logično, da potem moški mora prevzeti tolikšen del opravil doma. Daj mu kaj pomagam pri avtu, daj mu kaj zalepam skup, daj skup kaj popravva, ajva kolo, napumpava gumo. Včasih hočijo pomagam zložiti perilo, pa včasih hočijo pomagam obest perilo. Kaj grem spat, pa mame dela, pa oči pa gleda televizijo. Ja, jaz zdaj ne vem, zato, ker je hokej bolj moški šport, se mi vendarle zdi, da dejansko vsaj pri nas
so v večini očetje. Ne bom rekel, tudi mame vozijo oziroma sodelujejo, ampak če bi na splošno gledal, mislim, da kar prevladujemo očetje. Je pa res, da mame so pa mogoče bolj strastne navijačice. Ne? To je pa mogoče res. Ne? Ja, jaz bi rekla, da moški. Vse jaz imam take izkušnje, da so moški tisti, ki po cele dneve delajo. Ja, oče. Ja, oče, ja. Sigurno. Ja, jaz mislim, da moški. Ja, moški, samo zato, ker se izogiba družine. Če pa v dobrobit družine, bi pa zihar ženska potegnila še malo. Ko imaš mehne otroke, sigurno je mama bolj se pobriga, da prije prej domov, kakor moški. Čeprav so tudi izjeme, jasno. Ja, itak razumem. 90. 90 moški, a ne? Ja. Ja. 60, 40. Ja? Ja, več kot pol. Sigurno, mislim, valjda več kot pol, ampak jaz mislim spet 2:1 najmanj. No, jaz bi rekel, da 70, 30 za moške. Za moške. No, na primer, da se strinjam. Da. Naša šola je sodelovala pri ozaveščanju o stereotipih. Namreč naša najpomembnejša naloga je, da otrokom omogočamo, da razvijajo svoje potenciale, svoja močna področja. Ne glede na tradicionalno miselnost, ki se seveda nanaša na stereotipe. Tukaj mislim predvsem na primer na dekleta, da jih vzpodbujamo tudi pri različnih aktivnostih na tehničnem področju, ozko naravoslovnem, pri dečkih pa nasprotno pri gospodinskih aktivnostih. Namreč mnogo od teh otrok ima te sposobnosti, te talente in jih je potrebno gojiti ne glede na tradicionalno razmišljanje okolice. In menim, da je to osnovna naloga šole, da pri tem učence vzpodbuja. A sigurno je zdaj čisto drugače? Zelo drugače. Zelo drugače, ker danes prevzemajo gospodinska dela fantje. Največkrat kuhajo, z otroki hodijo ven, jih previjajo. Ni bilo druge. Otroke v vrtec delati, stati zgodaj zjutraj ob 4, pripraviti že kosilo na pol. Ko smo prišli domov, dokuhati. Po otroke, na sprehod, to je to. Torej, kar lahko država naredi ali pa kar država že dela za aktivno očetovstvo, je to, da zagotavljamo različna polna nadomestila za to, da lahko očetje polno se že vključijo v to svojo aktivno vlogo že od samega rojstva otroka. Tako zagotavljamo očetovski dopust, ki je najprej 15, pa potem zdaj še dodatnih 15 dni omogočen, plačan dopust, torej omogočamo možnost, da si starša razdeli ta starševski dopust in se sama dogovorita, kdo ga bo koristil, kakšnem deležu v tej maksimalni dobi 9 mesecev. Omogočamo možnost skrajšanega delovnega časa za oba starša, spet se dogovorita, komu bolj ustreza, kdo bo bolj vključen, kdaj. In hkrati s temi tako imenovanimi mehkimi metodami, to so pa razne kampanje osveščanja, medijske akcije, konference, skratka dogodki, ki pa spreminjajo naše razmišljanje v glavi, torej družbe, skupnosti kot celote, zato, da sporočimo ljudem, cela okolica, da je biti aktiven oče že od samega rojstva otroka nekaj, kar je popolnoma običajnega, normalnega, sprejemljivega in celo zelo zaželjenega v našem okolju, v katerem živimo. Ja, po naših podatkih se ljudje bi kar radi to spremembo, se pravi, da bi očetje bili še bolj aktivni v svoji vlogi, vendar je včasih tudi ovira pri delodajalcih, pri teh ustanovah in zato se bomo tudi potrudili, da bodo tudi te ustanove, se pravi javni zavodi in to, kar je v okviru občine Kamnik in pa tudi širše, da bo tudi to za delodajalce sprejemljivo. Se pravi 7-8 ur mama, sigurno preživi v povprečju. Ja. Oče pa po moje spet zato, ker prije kasneje ali pa recimo ni on tist, ki ga ne pele. Ja, pol manj. Ja. Pol manj.
A 4 ure mame? 5 ure mame, pa 3 ure očetje. Ali pa 2 ure očetje. Tako je. Dobro, pa kuhamo, pa se z njimi malo mes poigramo ali pa pol... Po internetu idemo. Ja, ali pa če se dol usedemo, pa se malo z njimi, pa če ne druga se vsej malo pogovarjamo, pa to pa... Ja, pa kopalnica zvečer je tudi poseben prostor, recimo, kjer se ukvarjamo, ne samo umivamo, a ne. Tako da jaz ne vem, a je to 2 ure na dan, a je to uro na dan, ne vem, tako nekje recimo. Boljš bilo, če je 2 ure. No, če je kriterij 2 uri, če za tega je prišla, potem je to na pol pri moških, ne? Meni se di, da mama mogoče 2 ure, ata pa uro. Da gre malo ven s kolesem, pa malo takole fuzbale špilat pa to, ne? Ja, ima še svoje balje na mami, res, no. Čeprav se učetje trudijo, da se tudi doni, no. Glede samega projekta pa smo izvedli dan dejavnosti v drugem razredu, in sicer na temo stereotipov, in so otroci slišali zgodbico o stereotipni deklici in fantku, ki pa sta potem sanjala, da bi lahko bilo povsem drugače, če jih starši ne bi zgolj usmerjali tako, kot oni želijo, in smo nekako potem imeli to istočnico v razredu za pogovor. Komentarji so bili zelo različni, od tega, da deklice lahko imajo dolge lase, fantje pa ne, da dekleta lahko postanejo gospodinje, fantje pa ne, posebej pa mi je ostal v spominu komentar fanta, ki je rekel, da dekle ne more biti pilotka, ker gotovo ji to ne bi uspelo, ker nima tako dobrih sposobnosti, da bi pa ona to izpeljala, tako kot bi bilo treba in varno. Tako da smo zaznali, da je še vseeno precej ukoreninjena zavest pri fantkih, da so moška dela res zgolj samo za moške oziroma za dečke v našem primeru. In tukaj smo jih potem poskušali malo omehčati in pripraviti na neko bodočnost, ki pa vemo, da ne narekuje ravno tega, ne, in želimo, da so ti stereotipi malo manj izraziti. Mami nič ne skuha, ampak šiva pa obeša perilo. Oči pospravlja cunje, moj oci pa pere avto, pa kometa se sa. Že od 90-ih let prejšnjega stoletja poznamo v svetu raziskave, ki zelo jasno dokazujejo, ko spremljajo razvoj dojenčko-malčko tja do mladostnika ali pa celo v obdobju odraslosti, da je dejavna vloga očeta pozitivna za vsa področja otrokovega razvoja in naložba, ne, ta zgodna, se obrestuje daleč naprej v življenju otrok, tako na ravni akademske uspešnosti, socializacije, ne nazadnje tudi čustvene zrelosti, zato se zdi pomembno, ne, da se o tem veliko govori in tudi kaj doseže. Jaz preview sem mogoče ne parkrat vsega skupaj, ne. Nisem velikrat. Ne. Seveda sem preview vse otroke. Mislim, tukaj pa si sploh ne predstavljam. Nočnega obroka, ko so se še dojili, jim nisem mogel nuditi, tukaj je bila ženska v izraziti prednosti. Ampak previjo pa sem in kupčke poderu in absolutno tlele nimam okej. Pravnice mi zvečer bere oči.